Oglejmo si, kje v Sloveniji so dinarsko-kraške pokrajine. Dinarsko-kraške pokrajine zavzemajo večji del južne Slovenije, torej skoraj četrtino Slovenije. Pokrajina je dobila ime po dinarskem gorstvu, ki poteka vzdolž Jadranskega morja. Dinarsko-kraške pokrajine razdelimo na planote in hribovja, podolja s kraškimi polji. Pa si jih poglejmo. Visoke planote in hribovja so Nanos, Trnovski gozd, Javorniki, Snežnik, Kočevski roh in povsem na vzhodu ob meji s Hrvaško Gorjanci. Med njimi so nižja hribovja, to je Suha krajina in številna kraška polja. Pa si poglejmo še kraška polja, to so Planinsko polje, Cerkniško polje, Kočevsko polje. Na skrajnem jugovzhodu ob Kolpi je nizka bela krajina.